Spune ce, dar mă mală predstavă și fii tak poznate, a meni se bătă bol novi ansambl, că și nisă tak dolgo na scenie, să mă și skoro tak dolgo, colko sunt ja star, se nema veze. Današnji večer sam vam polepšali. Vodi ansambla Kimo Kilogramov Tefali, koji igra na klarinet, se pa smeji na glas, tak da žena pravi da je v pojstvi še pravi hodič, to je dame in gospodje Bojan Lugarič! Gremo naprej. Najlepši del ansambla, lepa od pet do glave, ima tudi balkončke ta prave, je vidke postave, pa se 100% z enim ostricom je dolgo hodila, ker deklina ful dobro jodila. Ful sem vesel, da jo postavim, to je Tadeja Abram! Evo, naslednji član prihaja iz tiste vasi, kjer se najboljšo pivo cedi. Pozabiš na skrbiče, v njegovi družbi si, vesele volke, nežne valčke, v trobento piha, tu pa tam pa s tišino, kjer ga podliha. Nepogrešljivi član za to posadko, to je Žikošek Zlatko! Naslednji član za trdi vrat zna držat, zna zašpila čisto vsak komad, pa tudi poje, no včasih prav, včasih pa malo po svoje. Najlejši pa po luknje vrenka, če mu kaka struna poči se ne sekira, pa se špricat natoči. Špila za dušo, pa špila tudi za gnar, nepogrešljivi Marko Kosar. Evo da, ha? Evo mi je, kako je koliko ih je. Da toliko stvari obvladaš, pa lahko brez skrbi punce napadaš. Jem ne piha samo na dušo, tudi na bariton. Je pubec, ko obvlada bonton. Za kako mlado pa tudi za staro prime še za bas kitaro. Če pa kiramo pobegne, pa fraj to nam se nategne. Da si to upaš, moraš pet jajca, dajmo en aplauz za Boštjana Zajca. Vam je poznan, vsaka sladko ga pozdravi, to je poštar pravi. Pa še tak harmonko špila, da se jim kar slabo dvigujejo krila. Če pa bi radi še malo zabavnega stila, pa za klavijature zgrabi, muzikant to pravi. Non stop bi nategoval iz svoje kože ne more, to je domačin Drugović Jože. Zdaj še, drž pino, kde si nehal, ja. Zdaj si te začel hvaliti, te pa nehaš, ja.